Celo noč so me pokali tukaj na Pohorju, kjer delamo, policija, vojska, kjer delamo kot prostovoljci v športnem društvu Besnica, ELF in EMF, orožje, vojaško, se zlorablja civilistih. Celo noč so me streljali po 12-terniku, se pravi, kada bi cirkularko rezil, zdaj imam bolečine noter, vse imam razboljen, cel trebuh, kar ni možno, sami zaradi trde podlage, kjer spiš, da bi bil cel trebuh totalno razboljen in v bolečinah in prav kada je razrezan noter vse. Pa kada trdan se spal, te zraven še v kosti pokajo, da te dodatno boli, da te dodatno mučijo. Se pravi, celo noč mučenje z gago, celo noč mučenje z butanje v kosti. Že lihar sem zdaj gidil razlago v Bosni, ko sem bil, ko so me mučali z mikrovalovnim orožjem, pa z ELF, EMF, vepnom, pa iz satelita z razno raznimi laseri, ki jih uporabljajo za mučenje folka in tako naprej. Sem mogel en čas, ko so mi skurali tele mišice na rokah, v Bosni. Sem imam tudi dokumentacijo, sem šel zdravniku, pač mu ni bilo jasen, iz kje, kako bolečine, kako bolečine, če ni nič, nikjer, ni udarca, ni ničesar. No, tako delajo, to dela vojska, policija. No touch torture se imenuje, murder for profit, slow kill. Počasite tarče, katere se izbere, targeted individuals, potem mučijo na razno razne načine s prikritim tehnologijam, zato se tudi imenuje no touch torture. Kjer se ne vidi, ti si pa mučen. Jaz sem mučen že 29 mesecev, zdaj počas, kot kar sem žrtv tega, 26 mesecev, odkar javno objavljam na internetu. In zraven vsake moje objave so definitivno, ker se vidi, ker so objave rezane, dodelane, odrezane, monterane, umaknjene in tako naprej, se pravi, so v vsakem mojem kliku je FBI zraven, ker on drži Facebook, ampak se ne naredi nič, se pravi, točno se načrtno ve, da se žrtve muči in ubija s tovrstnim tehnologijam, ampak se ne naredi nič. Vsako objavo so v korak z njo, v stotinko z njo, pa ne naredijo nič proti temu, da bi se to nehalo, da bi se to ustavilo. To delajo vsi, to dela Sova, to dela slovenska policija, NPU, katera je v bistvu FBI pod FBI-om. In to dela vojska z masonskimi tehnologijami za mučenje ljudi, cajanizem, ki so razvili. Tehnologije razno razne, se pravi, mikrovalovno orožje, ELF, EMF orožje in voice to skull, remote neural monitoring, pa zraven še zvočno izpiranje možganov, verbalno in tako naprej. To je to.